Tistega lepega dne je Peter risal zmaja. Dolgo ga je risal. In ko mu je narisal ušesa, nos in usta, je zmaj nenadoma spregovoril. Bom zdaj lahko že letel. Ne še. Če hočeš biti najlepši zmaj, ti moram splesti še rep iz papirnatih obročkov in te na koncu privezati na vrvico. In Peter se je lotil dela. Tako mi že mika, Peter, da bi poletel pod nebo. Tam je moj svet. Jadrati nad zemljo, pod oblaki, k soncu. Ja, zmaj, k soncu te bo ponesel veter, ki te že čaka. Glej ga, tamle pod leskovim krmom. Veter, pojdiva. Ne še. Počakaj, da še malo, da napišem pismo soncu. Peter se je kmalu vrnil z belim pismom. Zataknil ga je zmaju za letvici, zraven pa mu je dal še sončna očala. Tako? Zdaj pa le na pot in srečno. Peter je zapihal in zmaj se je dvignil stal. Peter je mahal za njim in prav kmalu je lahko opazoval le še majhno rdečo piko, ki se je izgubljala med belimi oblaki. Zmaj, ko se boš utrudil, me pa pokliči. Lahko se boš spočil na oblaku. Boš videl, koliko jih bova srečala na poti. Lep čas sta že jadrala, ko je zmaj zaklical. Veter, počakaj, ne morem več. Letim, letim, se više letim, nek soncu ponesel bo veter. Letim, da pismo zročim, ki soncu ga pisal je Peter. Pismo neseš soncu? Ja, beli oblak. Petrovo pismo nesem. Pot pa je dolga in naporna. Bi se lahko malo spočil pri tebi. Zakaj pa ne? Še vesel sem, da lahko ustrežem tako lepemu in pogumnemu zmaju, ki si upa leteti na tako dolgo pot. In še to, nikoli nisem slišal, da bi zmaji peli. Bi mi hotel pesem še enkrat zapeti. Najprej se bom udobno zleknil, potem pa ti zapojem. Tako. Letim, letim, se više letim, nek soncu ponese bo veter. Letim, letim, da pismo zročim, ki soncu ga pisal je Peter. Kaj pa piše v tem pismu? Tega ne vem. Če ne veš, pa poglejva, odpriva pismo in ga preberiva. O, ne, dragi oblak, tujih pisem ne smeva odpirati. Vidiš, zato so zalepljena. A tako? No, ti že veš, zmaj, saj ti verjamem. Spoči se in ostani pri meni, dokler te je volja. Zmaj je kmalu zaspal. Ko se je zbudil, ga je minila vsa utrujenost. Prav lepo se je zahvalil oblačku za udobno počivališče, poklical veter in spet sta zajadrala. Bolj, ko sta se dvigala, bolj so se kopičili oblaki. Bili so mnogo večji in temnejši. Veter, ustaviva se malo.
samo malo. Naj ti bo usmaj. Kar pri tem oblaku se ustaviva. Letim, letim, se više letim, nek soncu ponese bo vitar. Letim, letim, da pismo zročim, ki soncu ga pisal je Peter. Ne verjamem, zmaj. Da boš prijadral do sonca, daleč je do tja, zelo dale. Moram. Zato bi si pa rad malo odahnil pri tebi in se spočit odpravil na dolgo pot. Le odahni si le, toda najprej mi povej, kaj skrivaš tamle za letvicama. Petrovo pismo. Soncu ga je napisal. Soncu? In kaj mu je napisal? Ne vem. Ni mi povedal. Odpriva pismo in ga preberiva. Kdo ve, če ne piše kaj proti oblakom, ki včasih zagrnemo sonce. Med zmajem in temnim oblakom se je vnela prava bitka, kajti oblak je na vsak način hotel zmaju vzeti pismo. Kdo ve, kako bi se bitka razpletla, če zmaju ne bi prišel na pomoč veter. Zapihal je na vso moč. In komaj da rešil zmaja. Hitro sta zajadrala naprej. Vse više in više jo je vodila pot. Ni trajalo dolgo, ko so zmaju spet začele popuščati moči. Zmaj. Si utrujen. Ja, kdo sem zdel? No, saj ti gre skoraj na jog. Poglej, tamle je spet oblak. Gotovo ti ne bo odrekel gostoljubja, če mu zapoješ svojo lepo pesmico. Nek soncu ponese bo vitar. Letim, letim, da pismo zročim, ki soncu ga pisal je Peter. Bi lahko malo posedel pri tebi, črni oblak. Samo toliko, da si malo odahnem. Zakaj pa letiš na tako dolgo in nevarno pot? Doma bi ostal. Do sonca tako in tako ne prideš. Do sonca ni prišel še nihče. Ampak jaz moram priti. Petrovo pismo mu nesem. Soncu neseš pismo? Kaj pa piše v tem pismu? Ne vem. Peter mi ni povedal. Gotovo pa je napisal kaj lepega. Pri priči bova odprla to pismo. O ne! Ne slepa, pa zgrda. Ne bova ga, ne, nikoli! Zmaj se je na vso moč upiral črnemu oblaku, stiskal pismo k sebi in klical veter na pomoč. Toda vse naokrog se je gnetlo toliko glasnih oblakov, da veter zmaja sploh ni slišal. Na nebu je izbruhnila prava vojna. Oblaki, črnuhi, vsi sajasti od dima in nesnage zemlje, so se na vso moč zaletavali v zmaja in ga stiskali z vseh strani, da bi mu iztrgali pismo. Drugi, beli oblaki, pa so ga branili in mu želeli pomagati, da bi poletel k soncu.
veter se je le težavo pripihal do zmaja in ga rešil. Potegnil ga je iz tega strašnega vrtinca in ga odnesel visoko nad oblake v jasno nebo. Prikazalo se je sonce in zmaja je v hipu minila utrujenost. Na vse hudo, kar je pravkar doživel, je pozabil. Sonce, sonce, sonce. Toda do sonca je bila še dolga pot. O, kako lepo je bilo zdaj jadrati. Zmaj in veter sta vriskala od zadovoljstva. Čas jima je hitro mineval, prav tako hitro pa sta se tudi bližala soncu. Zmaj si je moral natakniti sončna očala. Kako prav je imel Peter, da mi je dal sončna očala seboj. Zmaj, kam letiš? Kaj te je prineslo semkaj? Pismo imam zate, sonce. Petrovo pismo. Na, izvoli, kar preberi ga. Ljubo sonce, zakaj nič več ne siješ in nas ne greješ? Pri nas je tako pusto, kot te ni več. Rože ne cveto, ptički ne pojo. Še nam se pod temnimi oblaki ne ljubi igrati. Pusti nam čim prej, da bo spet veselo na zemlji. Vsi te že težko čakamo. Najbolj pa tvoj Peter. Ko je sonce prebralo Petrovo pismo, se je zamislilo. Potem je sonce poklicalo žarke, ki so zlatimi črkami pisali, kar je sonce narekovalo. Ko je bilo pismo napisano, ga je sonce izročilo zmaju za malega Petra. Spravi pismo, zmaj. In zdaj te moram pobožati. Kaj ti takega junaka še nisem srečala v vsem svojem dolgem življenju. In zdaj, dragi zmaj, srečno pot. Srečno, sonce. Srečno. Veter in zmaj sta srečno prijadrala na tla. Peter je zmaja veselo objel. Najbolj pa je bil seveda vesel pisma. Dragi Peter, hvala za tvoje pismo. Vem, da je tebi in vsem ljudem hudo, ko tako malokrat posijem. Veš, težko pridem do vas, ker se iz visokih dimnikov vali gost in črn dim. Hudo mi je tudi, ko vidim umazane potoke in reke in morja. Hudo mi je, ker so travniki nastlani smetmi. Ljudje, kaj ste storili s to našo ljubo zemljo? Pospravite jo, da bo čista in lepa, kot je bila. Sonce bo potem laže prišlo svojimi žarki do vas, lahko vas bo obsijalo in ogrelo. Te vroče poljublja tvoje sonce. Vsi, ki so slišali, kaj je pisalo sonce, so sklonili glave. Toda, vse to je trajalo prav malo časa. Potem so se razbežali na vse strani in začelo se je čiščenje, kakor je v navadi pred največjimi prazniki. Sonce je kukalo izza oblakov. Glej, no, malčke, kaj oni bodo očistili zemljo in jo spet spravili v red? Kdo bi si to mislil? Presenečeno sonce se je od srca nasmejalo na debudnemu mlademu rodu. Otroci pa so zmajem, svojim novim junakom, zapeli.